Bi šli na novoletni koncert, pa ste naveličani poslušati vedno iste izvajalce. Ni problema, mi imamo rešitev. Zakaj bi vi hodili k njim? Naj oni pridejo k vam. Rock Koledniki so legendarni slovenski rockerji, ki v prazničnem času skupaj uživo nastopajo od vrat do vrat, da bi prinesli nekaj pristno tradicionalnega novoletnega duha v vsak dom, tudi če ta tega ne želi. Rock Koledniki seveda igrajo stare komade, ki jih vsi poznamo, z novimi prazničnimi besedili, ki bodo prvo poslušanje naredila vsaj delno znosna. Kar poglejte, kako je svoj stari hit praznično preoblekel Zoran Predin. Lučke na jelko, padarila očko, pri nas božiče, je prijatelj gospod. Lučke na jelko, pa na mizo tatac, če pri pijačih do švigla, lahko flaše udat. Kaj zdaj, ha? Ali pa legendarni Vili Resnik. Yeah! Seveda, ne manjkajo Siddharta. Jaz ne morem več v lažji živet, Božiček je sumljiv, meni je to težko verjel. Da sem prepora zoliko daril in da ga prtim še nisem koli pač dobil. Mislim, da sem videl, kaj v naročju srce del, da v resnici sploh ni prave brade gor imel. Zdaj gledam gor, v ditka mraza, kaj se mi zdi, mislim, tudi vam ima smrti. Jaz ne verjamem več v to, sam darile, bi pa še. In seveda, Pero Lovšin. Žal, z nekaj smo prišli povedat, vse se napako, daj se nekaj vzakogo, kar pred par minut. Prežigamo že tretjo baterijo, kot sosed je na bavu, dober poka, dober žaga, sem pri teh stvarih je tako, kdor ima taška, tisti zmaga. Gremo, moja mama je strela, obor mi je zgubla spet, mi pa mamo hek se žut, tako kot zagled. Imam dobarce, vlam zgleda. Ter jo še potrebuješ, ki mu pač ne moreš reči ne, če hoče biti zraven. Ej, čau, čau! Ko me čakam spet pojave tistih dni, smukam cele dneve se po kuhini, slagam liste zelje, kuham riž, meso lepo diši, da za novo leto smo pripravljeni. O, pa bo to dobar, ej! Te začimbe sem dobil iz čaršine, tesno povijem, jih zložim v lonece. Spomnim se balkona, tam že prejšnja runda se hladim, vsakič, ko pogrejem, jo se boljša zdi. Kaj to dobro, ne? Sarbi, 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 sarbica. Sarbi, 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 sarbica. Vse to in še dva legendarna izvajalca vas lahko obiščajo, če pokličete in naročite Rock Koledniki. Zakaj bi poslušali novo glasbo, če pa je stara še čisto dobra? Rock Koledniki, ker se nekaterim običajem pač ne moreš izogniti. Ejo, ti si že subscriber. Ja, valjda, kdo pa še ni? Jelega. Ja, pa kaj čakaš, človek? Zresni se vendar!